Tako le. Če me vprašaš, kadarkoli v življenju, v resnici, ko bi počela, če je danes zadnji dan, jutri konc sveta, bi bil odgovor smutanje. Ampak tu se je po obdobjih malo spreminjal, polovico življenja sem trenirala alpsko smučanje, potem sem bila vmes malo v freeride, tam, sorry Luka. V zadnjem obdobju pa imam rada hribe na drugačen način in jih rada raziskujem po zim smučmi. Tako da danes si bomo pogledali, kako to skozi amaterske oči izgleda, kjer opremo rabite, kjer znanje potrebujete in to bo dost. Ok, spravi, tukaj imamo turne smuči. Razlika med navadnimi alpskimi smučmi in pa turnimi je ta, da so te lažje, zato da gremo lažje v klanc in da gremo še lažje v klanc, da nam ne drsi. Na nje nalimamo take kože. To me že vse Luka prištima. Ampak ja, no big deal, gor zahaklaš in ko si na vrh odhaklaš in sam piče še dolu. Se pravi, še ena stvar, me je šefe upozoril, da moram povedati, je, da je catch glih v teh vezeh, ki niso zapete pri hoji na vzgor, ampak so odpete, da se lahko peta premika. Nekaj gremo pa dol, jih pa zapnemo in lepo, normalno smučamo. Še palce, mogoče to, da damo navadne pohodniške palce s širokimi krpicami, zato da se nam ne vdira v sneg, ko se odrivamo. Sicer pa polno lepinsko opremo, ki jo imamo v rukzaku, žolno na sebi, čelada za spust v dolino in pa nekaj za preobleč, ker nam je itak na vrh toplo. Ne smeva pozabiti, da je ogromno lepinskih delavnic in vsako sezono, pred vsakom začetkom sezone, je priporočljivo, da se jih udeležimo pod vodstvom raznoraznih vodnikov, trenerjev, učiteljev, zato, da obnovimo svoje znanje in da ne streljamo kozlo. Hvala. A veš ti, kaj je tole? Kaj se temu reče? A temu le prahcu. Pa je všiček. A to je dobar? Čista ljubezen. Hapala. Pa tam kolego. Karčan. Prata, ne? Dobro si. Moje, tvoje deljeno v štiri. To smo na tri. Lim na lim. In pol, hack od Luka je pa, da daš kože. Pod vodo. In tako lim ostane mehek in gre daj pol narazen, kaj greš drugo, pa tretjo rundo, tako kaj gre Luka. Ne jaz. Pa ste ti.